Lep pozdrav vsem skupaj, vsem navzočim tukaj ob meni, ob tej mizi. Kasneje jih bom predstavil vsakega posebej, čeprav večino jih seveda najbrž poznate. Lep pozdrav otrokom osnovne šole Nove Jarše, ki so prišli k nam gledati in pozdraviti seveda vse trenerje in oba trenerja in oba igralca, ter seveda uživati v današnjem izboru, ki ga bomo pravili, se pravi izboru članske tekme, izboru ekip, ki ga bosta pravila Edo Murić in Nebojša Joksimović. Lep pozdrav novinarjem in kamerom vsem medijskim predstavnikom, ki se prišli in pa seveda prvič tudi vsem gledalcem prek spletnega prenosa, to novinarsko konferenco oziroma ta izbor prvič prenašamo, tako da smo zdaj uživo, upajmo tudi, da s številnimi gledalci, to bomo pa videli, koliko jih je kasneje. Skratka, vemo, zakaj smo tu, predstavili bomo All Stars v Grosuplju, bo letos 29. decembra. Ob meni je predsednik košarkarskega kluba, moškega kluba, Sandi Grubelić, ki mu bom dal kasneje besedo, morda pa samo toliko za začetek, da tudi malce povemo, kakšen bo program in pa kako bo se skupaj potekalo. Že ob 12. zjutraj se bodo začele prve tekme, sicer tekme mlajših kategorij, prva bo tekma do 12 let, na to gremo v 14, 16, 18 in 20, se pravi tekma mlajših članov ob 18. uri in pa članska tekma ob 20. uri v neposrednem prenosu na Sport TV. Vstopnice so v prodaji trenutno 8 evrov do 27. decembra so po 8 evrov, 28. in 29. decembra si jih lahko zagotovite za 10 evrov na vseh prodajnih mestih Eventima in seveda vseh tistih, ki so napisani tudi na spletni strani. Tako kot vsako leto, tudi letos pripravljamo en poseben šov, en uvodni šov, ki ga bodo letos tvorili z glavno vlogo Dunking Devilsi, zabijalska skupina, ki jo verjetno vsi poznamo in ki smo jo kar navajeni že tudi z Eurobasketa septembra. No, oni bodo naredili poseben šov, pa da ne bomo razkrili, seveda vsi tisti, ki bodo prišli ali pa si ogledali v prenosu, bodo to lahko videli. No, tudi prenos bo letos skupaj Sport TV-jem pripravljamo kar nekaj novosti, tudi o tem boste kasneje obveščeni oziroma boste si lahko ogledali neposredno v prenosu. No, letos smo pa temu All-Starju dodali še eno dobrodelno noto in sicer pozivamo vse, ki se bodo All-Starja odeležili ali pa tisti, ki bodo morda slučajno šli samo mimo, da prinesejo hrano z dolgim rokom trajanja, namreč skupaj z društvom Drevored se je košarkarski klub Grosuplje skupaj seveda dogovoril, da bo to društvo Drevored to hrano tudi zbiralo in potem dalo grosupljskim družinam, ki to hrano seveda zelo potrebujejo. No, morda pa, kot sem rekel, za začetek, predsednik kluba je z nami, Sandi Grubelić. Grosuplje je imelo pred dvema letoma super pokal 2012, oziroma v lanski sezoni, letos All Stars. Tisti super pokal je bil zelo, zelo lep dogodek, verjetno bo tudi All Stars tak. Saj tako pričakujete. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim, ljubiteljem košarke in splošno športa. Pravzaprav smo zadovoljni in počaščeni, da nam je KZS zaupal tak velik dogodek. V Grosupljem bomo jasno dogodek izpeljali tako, kot znamo. Ne? To smo že dokazali v preteklosti, tako kot je kolega omenil glede pokala, glede številnih finalnih turnirjev mlajših kategorij, tako da dejansko vabljeni vsi ljubitelji športa, košarke v čim večjem številu, tako da se vidimo 29. v Grosupljem. Kot je pa že kolega omenil, je pa tudi ta neposredni prenos letos, kar je pa še daje dodatno noto celotni zadevi. Tako da vljudno vabljen in toliko z moje strani. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. No, preden dam besedo trenerju, bi se tudi jaz že zdaj rad zelo lepo zahvalil klubu Grosuplje. Zdaj sodelujemo praktično na tem dogodku dnevno, na dnevni bazi že kak mesec ali več in sodelovanje poteka tako, kot mora, brezhibno in mislim, da bomo
res lahko pričajmo odličnemu dogodku. No in tako kot so Grosupeljčani že dokazali s super pokalom, bodo zagotovo odlični gostitelji in mislim tudi, da bo dvorana pokala po šivih, tako kot je takrat. Gremo na ta tekmovalni del. Zmago Sagadin je izkušen maček že v All-Starih. Zadnje tri leta je recimo kar vsakič dobil največ glasov. Letos sicer je izbral 7 igralcev in 3 rezerve, vendar tisto glavno vlogo pri izbiri pa vseeno bodo imeli igralci. Zmago, kako vi gledate na te All-Stare, na te dogodke skozi zgodovino 23. bo že letos na sporedu? Lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, to je lep dogodek, ki ima že tako bogato tradicijo in je tako uveljavljen, ne samo v Sloveniji, praktično cela Evropa pozna ta dogodek in ga v takšni ali drugačni obliki izvaja na veselje, zadovoljstvo, predvsem navijačem. Jasno, da trenerji nismo tisti, ki smo veliki poborniki ali pa ki si ne vem kako želimo te All-Stare, bolj so to gledalci, pa na nek način tudi igravci, kaj ti lahko igrajo sproščeno, lahko se malce poigrajo, malce pošalijo, pokaže tudi kakšno potezo več. To je pa zopet tisto, kar gledalci želijo videti. Se pravi, to je za pristaše košarke, to je za same igravce en krasen dogodek. Treneri pa smo tu bolj statisti, bolj gledamo, pa tudi mi po svojem ničkem sproščeno uživamo. Tako da za mene je to prijeten večer v prijetni družbi starih košarkarskih obrazov, pa tudi, da malce vidimo tiste, ki jih malo manj vidimo, tiste igravce, da jih vidimo na delu, takrat, ko so sproščeni, ko ni pritiska. Lep dogodek, ki bo brez dvoma tudi v Grosupljem speljan brezhibno. Hvala lepa. No, tudi Aleš Pipan seveda ni nov v All-Starih. Že kar nekaj jih je vodil, pa zdaj takoj, ko je prišel spet iz tujine k Union Olimpiji, takoj dobil drugo največje število glasov. Aleš, kakšno je vaše mnenje All-Starih oziroma kako pričakujete letošnjega, pa morda malce tudi, če se spomnimo na tiste prejšnje, ki ste jih vodili? No, tudi z moje strani lep pozdrav vsem prisotnim, ljubiteljem košarke, novinarjem, otrokom iz šole. Rekel bi tako, v bistvu je tu za pravi košarkarski praznik, praznik, ki ga pač nekako željno pričakujejo predvsem, bi rekel, ljubitelji košarke, navijači, nekako stranski udeleženci. Vidim, čujem, da bo organizacija odlična, da se v Grosuplju pač pripravlja velik spektakl, da bo ogromno ljudi, da bo pač dvorana pokala po širih, kar je samo dobro za slovensko košarko, kar je dobro za popularizacijo te igre. Tudi z malo dela, v bistvu gre za realno tekmo, kateri bo hoteli sigurno igralci pokazati, kaj znajo, koliko zmorejo, kako bojo izpročeno, lahko bojo pokazali te stvari, ki jih mogoče na tekmah prvenstvenih in raznih ne more pokazati. Nadejamo se lahko pač dobre tekme, dolgo zmago, pa vidi tako važno. Ja, res je, ampak bomo videli sploh najprej, kdo bo igral, v kateri ekipi, to ste izbirali Edo Murić in pa Njegoša Jeksimović. Edo je že drugo leto zapored dobil največ glasov, lani je njegova ekipa zmagala, verjetno da si tudi letos želiš, da tvoja ekipa zmaga. Kako boš izbiral igralce? Na podlagi česa, koliko si verjetno si kar cel teden razmišljal, koga boš izbral? Najprej lep pozdrav sem skupaj. Ni res, da sem cel teden razmišljal, da koga bom izbral. Sigurno je to eno zelo težko delo. No? Veliko naš bi gledal, da trenerji to naredijo, ker so oni bolj manj tega, tako da nas z Jokso sigurno čaka eno težko delo. No? Vsi glasni papirju so zelo dobri, tako da zdaj koga prvega izbrati, koga zadnjega, to bom pa še vidno. Tako da je vse zahvalil vsem, ko se je glasoval z nami, res mi je veliko čas, da sem že drugič dobro največ glasov in upam, da nam čaka lepa tekma izenačena in da bo zmagal tist, ki bo pokazal več potez.
Ja, hvala. No, to je že pripravljeno vaju na trenerstvo, če boste morda po zaključeni karieri želela postati trenerja, da že tukaj zdaj izvadita. Najboljši, ti si bil trikrat že tudi na All Starih, pa še tudi nikoli nisi izbiral. Kako se ti zdaj počutiš v tej vlogi? Lep pozdrav še z moje strani. Najprej, glede na to, da si rekel, da nas pripravljate za trenerje, bi rekel, da si jaz dosti bliže temu, kot Edo, tako da je razlika v letih kar precejšnja. Je pa res, da bom prvič v tej poziciji, ne, da tudi sam spiram oziroma skautiram ekipo za pač, ta ostanje. Vidim, da je lepo število na debutnežev zbrani tukaj in da se nekako tisto dobro vzdušje iz evropskega prvenstva še vedno pozna. Upam, da boste prišli tudi na čim večje število v Grosuplje in da boste uživali v eni dobri predstavi. Ok, hvala lepo, res bilo je kar povabil pred pano, bomo kar začeli izbirati. Seveda pa najprej, da sploh vemo, kdo bo prvi izbiral, rabimo, tako kot smo časi po šoli, verjetno otroci, ki so z nami, to počno vsak dan pri telovadbi, se pravi, bomo šli en tradicionalen pik-pok, če greste kar vsak na svojo stran. Upam, da se še spomnite pik-poka in da ne vem, ga še izvajate na treningih ali ne. Ampak so pravi tisti, ki bo pohodil drugega, tisti potem prvi izbira in bomo začeli se razmeriti potem naprej z igranci. Grega bomo poskrbel, da bomo vsi bili kar čakli, ti predvsem. Ne bo hitre, zdaj bomo začeli, no? Kar petam. Grega bomo mi poskrbel, da bomo vsi tudi spremljali, kdo bo koga zbral. Mislim, da bo Edo bo pohodil, ja, Edo bo pohodil. Edo, pohodil. Taktika, verjetno je Edo celo leto gleda, kako bi to izvedel. No, Edo, zmaga Sagrada na Ljubljani Štipan, to je prva izbira. Ja, je verjetno tudi najbližje. Glede, da je to moj četrti All Star in da sem na klopi že bil tako z Bagotom, kot z Dorsom in pa tudi Aleksandrom Sekuličem. Glede na to, da iz Rešom še nisem bil v izbiru vaše ekipe. Edo Murić, ta pomeni seveda, da trener Olimpije ne bo tudi trener Nebojše Joksimovića, temveč bo to zmago Sagadin. Edo, ti izbiraš tudi prvega igralca, imamo na voljo 9 branilcev, 6 kril in pa 7 centrov. Lahko izbereš kogarkoli, lahko tudi samo centre, kakor pač vama srce to želi. Tako da, koga boš prvega. Imamo kar izbero od mladih, a ne, Matice Rebec recimo z 18 leti, pa tja Goran Jagodnik, ki je najstarejši in pa tudi skupaj z Jurakom najbolj izkušen, oba sta bila 5-krat vaš stari. Glede na to, da je sigurno en izmed najbolj izkušenih in da mi je že v tej letošnji sezoni dosti pomagal z dobrimi nasveti, bi ga sigurno prvi ga rekel ob strani, je to Jasmin Hukić. Jasmin Hukić. Zdravka Krke, ki je bil enkrat že na ovom stariju, sveda svoj grave Cedota v prikrki. Joksa, tvoj izbor. Matice Rebec. Matice Rebec. Najmlajši. Matice najlajši košarkar na letošnjem All Star je tudi dobil in tudi prišel med tistih prvih 10, ki so glasovali, se pravi, ki so jih izbrali ljudje na našem spletnem glasovanju. Edo. Glede na to, da Sanji je bolj mogel brez mene pa Huke, no, bom izbral njega. Sanji Večerović, ja to bomo pokazati na črka. Sta ti naročila, da mi možeš spraviti? Ne, lepo mi gre z njimi, ne vem, kaj ne, mislim, ni razloga, da ne bi izpravljala. No, super. Ja, lepo je spet videti Sanja v slovenskih klubih, pri Krki ali pri Lipi, kjerkoli pač že igra, spravi, da imamo takega igralca tu in da ga lahko gledamo in da ga tudi lahko otroci gledajo na domačih parketih. Nebojša. Je došel na krila in izbral bom Gregor Hrovat. Gregor Hrovat.
pošteni igralec Heliosa, zdaj se mi pa počas zdi, da sta se s njim zmagala, da to je odgovorila pred začetkom. Ampak super, no? Mlade igralce, izbira Nebojša Joksimović, Gregor Hrovat, 94-letnik, naslednje leto bo kandidat tudi za reprezentanco mlajših članov. Edo. Glede na to sem sam krivo v mestu nekaj preskočil in že dve časa mi je všeč en igralec od centrov in to je Đorđe Mostarović. Ja, Đorđe Mostarović. Zdaj si najboljši vzel zadnjega od Heliosa, ki je imel na voljo, Đorđe Mostarović pa tudi drugi, spravi najboljši igralec po procentu meta za dve točki v Ligi Tema. Zelo visok igralec, mislim, da je samo še Ali Novič na tem ostalju višji. Nebojša? Zjago, da sem pretekst že igral, tako da na poziciji štirke zbiram Jagodi. Dobro, najasno se prav zajemalo dva izkušena in dva mlada košarkarja, super, ena super kombinacija v ekipi Nebojša Joksimovića. Edo? Glede na to, da sem zbrožil iz Krke in pa iz Heliosa, je čas da zmenim tudi enega iz Olimpije in to bom enega, ki nam je delal največ težav na te tekmi in to je Sasu Sanja. Ki mu gre zadnje čase veliko bolje kot na začetku sezone, premeto za tri točke, ker taka strelska ekipa je zdaj pri Jednom Uriču, ker vsi verjetno znali, ker znajo dobro zadeti. Nebojša, tvoj izbor. Če, recimo, pridem na centre, naj bo to Ali Novič. Ali Novič, svoj igralec in pa tudi najvišji košarkar na letošnjem All-Starsu, seveda zagotovo en kandidatov za tudi člansko reprezentanco v prihodnosti. Edo, teh igralcev že imava, še sedem. Ja, manjka mi pravi play, tako da bom izbral Danijela Vojsinović. Danijel Vojsinović. Na izjemno sezono Danijel Vojsinović, najkrasnejši košarkar za enkrat lige in pa tudi najboljši podajalec, 9 podaj na tekmo, tako da kar verjetno prava izbira za dobro vodenje ekipe. Nebojša? Na poziciji 5 bom izbral še Krušića, tako da zaključimo te pozicije pokoj. Že reprezentant slovenski in pa domači igralec, oziroma igralec eden izmed dveh, ki jih danes izbiramo, ki igrajo pri Grosuplju v tej sezoni. Edo, izvoli. Jaz bom izbral enega izmed treh visokih igralcev. Res da ni čista petka, ampak mislim, da bo prošel zelo prav in to je Goran Jurek. Goran Jurek je letos tudi najbolj grob igralec v ligi, največ osebnih napak, je pa tudi igralec z drugim največjim izkušenjem, da skupaj zjave, da sta oba petkrat nastopila na All-Stare, tako da imata oba približno enake izkušnje tam v ekipah. Super, naprej, Nebojša. Med branilci, Jaka Klobučar. Ljubuča, ja, trikrat je že igral na All-Starju, sicer so igrali Cedan Ljubuča v tej sezoni pri Krki, no, zdaj pa bosta na mesto, da bosta tekmovala drug proti drugom, zdaj bo šlo sodelovala na All-Starju. Edo, izvoli. Ne bo še sem čakal, da vidim, koliko bo rado, zdaj bo zelo enega iz Krke, no, tako da vidim, da je končno zelo enega, no, tako da sem zelo vitev za to, no. Glede na sedaj igralca, bom zbral Dobre Bratože. Ja, Dobre Bratože, da ne bo še samo igralci, ki dobro podajo,
ampak tudi igralci dobro kradejo žoge. Domen Bratoš je igralec, ki ima največ pridobljenih žog na tekmo v tej sezoni Lige Telemach. Nebojša. Jaka Brodnik. Svoj igralec pri Olimpiji, sicer še ni nastopil na All-Star, je to njegov oče dvakrat nastopil na All-Star, so to na prvih dveh v Tivoliju. Edo. Jaz sem zbral zdaj še eno krilo in to je igralca spoza, če se ne mogo, ne? Kruba Liga. Ja, Kruba Liga igra v Grosupiju. To je prvi tudi, ali da je čas odpeljamo tudi. Ja, ker veliko igralcev v tej ligi, tako da vsak si verjetno tudi ne moreš zapomniti. Kruba Liga igra v Grosupiju, letos odlična sezona in pa tako imamo zdaj dva domača košarkarja v spravljenega v vsaki ekipi. Super, zdaj bo še publika na moje strane. Na tvoje ali pa na najboljšini, oba. Zdaj odvisno, kako si bo to priborila publiko. Najboljša. Mihofa. Ja, tako nekaj, ko je bil na All-Star predstavnik Maribora v tej sezoni, dobro tudi med za tri točke, tam bo tudi nastopal v tekmovanju. Edo, izvoli. Drago Brčne. Košarkar Elektre, edini predstavnik Elektre, bo pa še Andrej Podvršnik, tudi iz istega kluba nastopal v metu za tri točke. Andrej Podvršnik je najboljši metalec za tri točke letos. Nebojša. Nikolič Mande. Veste, Nikolič bo letos nastopal tudi v metu zabijanje, pa ne prvič, tako da upremo, da mu bo šlo dobro v tej kategoriji, pa seveda tudi v ekipi Nebojše Veksinoviča. Štiri igralce še imamo, vsak izbere po dva, spravi imamo dva branilca, eno krilo in enega centra. Edo, beseda je tvoja. Sami Čebur. Sami Čebur. Tudi včasih reprezentant v preteklosti in tudi košarka Rogaške Kristala. Štirikrat je že nastopil v All-Star, tako da ima že nekaj izkušnje, tako da Edo bo še imel, imaš tudi ti kar nekaj izkušenj, že izkušenih igralcev za All-Star, tako da kar lepo izbira. Nebojša. Edo še enega centra, Igor je tam. Sicer letos igrava Portorožje pa Grosupeljča, tako da imaš nekako dva predstavnika Grosuplja in pa tudi najboljši bloker lige, tako da Edo pazi, kako boš pripravljal svoji radice pri prodoru pod kor. Še dva imamo Miha Lapornik in Stanko Sebič. Edo. Ja, tu dam že veliko dvojk, no? Bom rekel, da mi bo zelo prašel Stanko Sebič. Ja, Stanko Sebič. Stanko Sebič iz Tajzuna pri ekipi Eda Muriča in potem ostane Miha Lapornik, mladi košarkar, ki ga je zmagal Sagradin tudi na domačem prvenstvu do 20 let imel ekipi, pa zdaj znova. Hvala obema, lahko se usedeta, pa bomo malce pokomentirali, ko zdam ta mikrofon samo, enega bomo dali trenerjem. Tako, zmago, ekipa je, kakršna je, kako jo komentirate? Mislim, da sta oba dva prihna fanta, poznata košarko, poznata linije, poznata, kako se sestavila ekipa in mislim, da sta brez težav dokaj enakovredno jih sestavila ekipe, tako da se je kompleta enakovredna in zavidljiva borba. Tudi moje mišljenje je, da sta pač že kar dobro in Edo in Nebojša dobro podkovana. Vesta, kaj ekipa potrebuje, tako da nekako dokaj realno razbija moči na eno in drugo stran. Tako da zdaj pa samo na igralcih, da pokažejo pač, kaj znajo, da igrajo bolje in da se pač
ker nekako vsi skupaj potrudijo na čim lepši in boljši spektakl. Ja, hvala obema. Edo, Nebojša, zdaj, ko gledate na ekran, vama je všeč, kar ste zbrala ali bi kaj spremenila? Čeprav ne more. Res ne moremo. No. Sigurno sem računal, da Nebojša ne bo vzel še ene težke petke, no, tako da mi je spelo vključiti če nekaj sem jehal naslednjega tudi. Nebojša? Ne, jaz sem pa bolj poziral igrat na petke, se pravi za eno dobro kombinacijo zunanjih igralcev in ne bi nič menil. Zavedamo se, koliko je pomembno na ime dobre tepe. No, super. Mogoče so to te izkušnje, ko si že starejši, pa še eno mora priti do tega. Hvala vsem, seveda, če je kakšno vprašanje iz publike novinarjev, kar je izvolite. Drago. Edo, vi igrate večer prej tekmo v Podgorici, koliko bo to hendikep za pol za nedeljo? Ni izgovor, dokaj si rad košarka z užitkom, igraš vsak dan, če hočeš. Hvala, še kakšno vprašanje, mogoče jaz. Ok, potem pa hvala lepo vsem, ker ste prišli, seveda s prvotropni igralca, tudi še na voljo za kakšen podpis ali fotografijo, prav tako pa seveda tudi trenerja za kakšno izjavo. Hvala lepo tudi vsem, ki ste gledali spletno prenos in upam, da boste z nami na All-Starju po suhu 29. decembra. Hvala. Не бойся.